kakšna bo podoba novega mesta ob 650-letnici. Pred vrati obnova ulic Starega Krškega. Prihaja sezona klopov. Lepo pozdravljeni. V kakšnem mestu živimo in kakšnega mesta si želimo? Sta bili le dve izmed vprašanj, okoli katerih se je vrtel pogovor na javni tribuni v Novomeškem kulturnem centru Janeza Trdine. Udeleženci so razpravljali o tem, kako obeležiti 650-letnico ustanovitve novega mesta, ki bo čez dve leti, in doseči, da se bo mesto tedaj predstavilo v lepši, bolj urejeni podobi. Strinjali so se, da se morajo v pripravo dogodkov ob visoki obletnici dejavno vključiti vsi deležniki v lokalnem prostoru. Mislim, da je pa pomembno, da se ob tem dogodku res vzpostavi kakovostna koordinacija in tukaj res pričakujemo od mestne občine Novo mesto, da imenuje, bi rekel, v tehničnem, izvedbenem smislu nek odbor, predvsem pa nek odgovorno osebo, ki bo te dejavnosti, te dogodke koordinirala. Torej, eno je praznovanje s kulturnimi vsebinami, drugo je pa, kaj si želimo v tem mestu kot nek zaznamek, torej obnovo celostno, celovito mestnega jedra. Tudi tokrat so navzoči izpostavili največjo rak rano mesta, Narodni dom. Novo mesto je spada med zgodovinska mesta, je eno redkih mest, ki nima razstave v zgodovini novega mesta in naša želja je, da bi se seveda Narodni dom obnovil, da bi del Narodnega doma namenili razstavi v zgodovini novega mesta, del Narodnega doma bi pa vendarle pustili dostopen širši javnosti. Če so v preteklosti dali poudarek razvoju podeželja in okolice mesta, pa se morajo v prihodnjih dveh letih zavzeti za ureditev in oživitev mestnega jedra, poudarja župan Alojzij Muhič. Čisto konkretno je obnova tržnice in posodobitev tržnice z objekti, ki gravitirajo na glavni trg, predvsem obnova streh. Druga zadeva, ki pa je še bolj boleča, to so pa naše smeti. Že načrtujemo, kako bi naredili podzemno zbirališče odpadkov. Mesto je ta čas mrtvo, je še poudaril Muhič. Zato si želijo z začrtano strategijo v njegovo ožje središče privabiti mlade družine. Krški župan Miran Stanko pa je danes podpisal za dobre 3 milijone evrov vredno pogodbo z direktorjem Kostaka za infrastrukturno ureditev območja od mostu do Hočevarjevega trga. Dela bodo začeli maja, trajala pa bodo dve leti. V tem času bo veljal drugačen prometni režim. Ureditev zatona z obnovo Dalmatinove in ceste krških žrtev vključuje tudi gradnjo manjše garažne hiše pri mostu. Ta projekt je za Krško zelo pomemben, saj bo s tem ne samo obnovil cestno infrastrukturo, pač pa tudi kanalizacijo in vodovod v tem delu mesta. Direktor Kostaka Miljenko Muho obljublja, da bomo kot upravljalci gospodarske javne službe sodelovali in skušali si maksimalno potruditi za najboljše materijale in najboljšo izvedbo vodovoda in kanalizacije. En kilometer vodovoda novega bo obnovljen in 2 kilometra kanalizacije bo popolnoma obnovljena. Pretežni del denarja zagotavlja Evropski sklad. In sicer 1,8 milijona bo financirano iz sklada regionalnega razvoja. Delno bomo sofinancirali ta projekt tudi iz 21. člena po zakonu o financiranju občin, vse ostalo pa bo proračunski vir. Sočasno bo infra obnovila, za 250 metrov podaljšala in za meter povišala protipoplavni zid. Infra bo financirala pravzaprav vso poplavno varnost starega mestnega dela v Krškem. To je prioriteta tega projekta za nas, ne? Torej ta poplavna varnost in pa seveda v nadaljevanju tudi v sklopu te zagotavljanja te varnosti tudi črpališče zalednih voda. V času vseh teh del bo prometno pretočnost reševala nova obvoznica, povezana z mostom pri elektrarni. Promet bo preko nje stekel na občinski praznik 7. junija, je napovedal direktor Infre. Še ostajamo v Posavju. Na presenetljivo odkritje so včeraj naleteli delavci pri zemeljskih delih na letališču Cerklje ob Krki. Našli so namreč človeške kosti. Na delovišču so tako zaustavili vsa dela, območje je zavarovala vojaška policija. O dogodku so obvestili vse pristojne, ki so opravili ogled in ugotovili, da gre najverjetneje za 10 človeških okosti, ki so bili likvidirani v času med ali neposredno po drugi svetovni vojni. Šlo naj bi za usmrtitve s strelnim orožjem.
Okostje bodo prepeljali na Inštitut za sodno medicino v Ljubljano, kjer bodo opravili nadaljne preiskave. Minister za obrambo Roman Jakič je o tem že seznanil vlado in odbor za obrambo državnega zbora. V okviru nacionalne akcije Moj zdravnik 2013 revije Viva sta kar dva naziva šla v Ivančno Gorico. Iz tamkajšnjega zdravstvenega doma tako prihajata moja pediatrinja in moj ginekolog leta. Najpediatrinja je postala Ksenija Pršin Zupet. To ji predstavlja priznanje njenemu načinu komuniciranja in dela z bolniki. Pravzaprav bogati moje življenje na neposebne načine in mi pomeni odraz hvaležnosti mojih pacijentov in zlasti zaupanja. Tako da mi daje eno dodatno energijo, pravzaprav usmisljuje moje zdravniško delo na tist način, zaradi česar sem se medicine sploh lotila. Za najginekologa pa so imenovali Andreja Pogačnika. Ta naziv mu pomeni tako potrditev, kot tudi obvezo za dobro delo tudi v prihodnje. Prihajam sem v to ambulanto z veseljem. Ljudi je ogromno, vsi imajo svoje probleme, včasih zelo hude. Poskušamo jih premagati skupaj, včasih uspemo, včasih tudi ne. Takrat sem vsi žalostni, seveda. Nagrajencema se je danes s posebnim priznanjem zahvalil tudi ivanški župan. Ob tej priložnosti je izpostavil tudi načrte v zdravstveni dom. V letošnjem letu moramo urediti nekaj glede parkiranja okrog zdravstvenega doma, tako da bomo pripravili, da jim bomo posodobili parkirišče. No, v nekoliko daljšem obdobju pa je v načrtu širitev zdravstvenega doma z dodatnimi prostori. Z dosedanjimi naložbami pa so že izboljšali pogoje tako za zaposlene kot tudi bolnike. Sicer pa upajo, da bodo sredi leta lahko dobili še enega pediatra. Pri letošnjem konkuriranju za nove time in tako naprej nekako računamo, da bomo dobili en tim pediatra in popolnili velik manjek pediatra. Podobne težave imajo tudi v drugih zdravstvenih domovih. V romskem naselju Karinov Grm v občini Krško so odprli muzej, imenovan Stara hiša. To je bil prvi zidan objekt v tem naselju, ki ga je leta 1983 postavil kovač Hodorovac. Njegova vnukinja je skozi evropski program MOVID poskrbela, da je hiška s staro kovačijo odslej odprta za javnost. Šarenka Hodorovac je pomočnica vzgojiteljice v prehodnem vrtcu v naselju, zato se ji zdi pomembno, da se za prihodnje rodove ohranje ta romska zgodovina in tradicija. Zaradi tega prva stvar, da ta mlade naučimo, kako so Romi nekoč živeli, da tudi sami spoznajo in pa tudi za drugih ljudi, da pridejo v naša naselja, se jim predstavi romska kultura. S tem naj bi rušili stereotipe, ki poudarjajo slabšalnice v Romih, pravi Šarenka. Njen oče Bojan Hodorovac je uredil dedovo kovačijo, v kateri je okoliškim kmetom popravljal orodje. Ali je bila odlomljena motika, ali je bila skrhana, ne pa te srpice, oni pač to jim popravljajo. Ne. In to ni šlo za denarja, to je šlo za večjem za preživeti, za hrano, kako da je dubo pa tako. Ne. Kovaški muzej bo v funkciji šole. Ker bomo čez čas tudi usposabljali to, da bomo sami doma začeli inkovati srpe, take stvari, kot so nekoč delali. Program ob odprtju muzeja je pripravilo Romsko društvo Mosto in prehodni vrtec s podporo občine Krško. S toplejšim vremenom so se prebudili tudi klopi. Klopni meningoencefalitis je resna bolezen osrednjega živčevja, ki jo povzroča vbod okuženega klopa. Slovenija sodi med evropske države z najvišjo stopnjo obolevnosti za to boleznjo, saj zboli od 270 do 350 oseb na leto. Zato je izjemno pomembna zaščita pred klopi. Pri večini poteka bolezen v dveh stadijih. Približno teden do dva po vbodu klopa pride do glavobola, slabega počutja in bolečin v mišicah in sklepih. Potem sledi nekaj dnevno obdobje, ko težav ni. Zatem se pa pojavi obdobje prizadetosti možganov in možganskih ovojnic, ki se kaže s hudimi glavoboli, vročino, otrplim vratom, ohromitvami. Približno odstotek bolnikov umre, za večino pa je nujno bolnišnično zdravljenje, ki je ponavadi dolgotrajno. Bolezen pušča posledice. Pri 10 do 20 odstotkih ljudi te težave se pa kažejo kot motnje v ravnotežju, sluhu, z depresije, pri določenih ostanejo tudi trajne ohromitve. Pri nas se za cepljenje odloči malo ljudi. Opažamo, da se večinoma ljudje odločijo takrat, ko poznajo koga, ki je zbolel med bližnjimi. Odstotek ljudi približno
pri nas cepljenih je 12%, v primerjavi z recimo Avstrijo, kjer je tam 80-90%. V Sloveniji je cepljenje obvezno za tiste, ki so v okužbi izpostavljeni pri delu, priporočljivo, tako Koširjeva, pa je za vse od enega leta naprej, ki se veliko zadržujejo v naravi. Potrebni so 3 odmerki cepiva, cepljenje pa je samo plačniško v območnih zavodih za zdravstveno varstvo in pri izbranih zdravnikih. Dežela Kozovcev je še korak bližje k končni podobi. V sodelovanju z Grmom Novo mesto, Centrom biotehnike in turizma so tam posadili stare sadne sorte. S tem prispevajo tudi k ohranjanju slovenskih avtohtonih sort. Včasih smo delali takole. Ja, take rakle. Tako so po načelu, da dedki in babice zasadijo drevesa za svoje vnuke, pri sajenju dreves pomagali tudi 4 občani stari 90 let in več. Jablana mora kar neki let in desetletji rast, da da sadove. Bomo tudi danes to akcijo speljali v tem duhu, da starejši, modrejši nekako prenesejo tisto znanje na nas, mlajše rodove. Starejšim Kozovci predstavljajo predvsem spomin na mlada leta, ko so se tam odvijale številne dejavnosti. Pri Kozovcev čas ne bilo, je mogel biti. Imeli gledališče in tudi plesišče. Med vojno smo imeli pa... In ljubezen, da recimo. Ja, to je bilo. Mogoče tudi. To je tako nekaj zainteresiranega in zanimivega. V muzeju so sicer posadili 31 starih sort sadnih dreves in 33 ostalih rastlin. Predvsem smo se danes posvetili sadnemu drevju in sicer slovenskim avtohtonim sortam različnih sadnih drevesnih vrst z namenom, da oblikujemo to deželo Kozovcev res po principu, kot naj bi deželo, kot je bilo včasih slovensko podeželje. Tudi v prihodnje bodo iz vsake aktivnosti, ki je povezana s tradicionalno uporabo Kozovcev ali urejanjem tega edinstvenega muzeja na svetu, naredili dogodek. Tukaj bomo potem zorali nivo, posijali žita, žel, vdevali Kozovc, imeli druge še vsebine pod Kozovci, tudi pomeni kakšne lutkovne predstave, glasbene skupine, predavanja. Deželo Kozovcev bodo sicer uradno odprli junija. Temenica je prepuščena odplakami z kanalizacije, ki uničujejo živelj v njej. Da bi to spremenili, so v Trebnjem ustanovili civilno iniciativo za rešitev te reke. Poleg odplak, predvsem v večjih naseljih, veliko težavo predstavlja tudi to, da voda prehitro teče, opozarjajo v civilni iniciativi. V sušnih letih, kot je bil recimo preteklo leto, je reka Temenica dosegla stanje, da ni več tekla. Skratka, reka Temenica je prekinila svoj tok, to je imelo katastrofalne posledice, ribiči so bili prisiljeni reševati živelj, priskočili so tudi krajani in skratka, reševalo se je, kar se je rešiti dalo. Za rešitev te težave predlagajo zapornice, ki bi omogočile počasno otekanje vode in pragove za bogatitev vode s kisikom. Že to soboto pa se bodo v okviru čistilne akcije lotili čiščenja tako struge kot njenih bregov. V tem trenutku je predvidena trasa čiščenja, se pravi od nadvoza na Ponikvah do Zidanega mostu, v primeru večje udeležbe pa bomo to akcijo praktično razširili, se pravi do ponorov na Ponikvah in poskušali tudi nekako iti gorvodno proti Kamnem potoku oziroma više, odvisno od števila udeležencev. Zbirno mesto je pri Montimu za železniško postajo, kjer bodo ob koncu akcije pobrane odpadke tudi predali komunali Trebnje. Še šport? Tudi po 7. krogu lige Telemach za prvaka košarkarji Krke ostajajo neporaženi, saj so v domači dvorani Leona Štuklja po težkem boju ugnali Maribor Mesner z 69-62. Odločilen je bil delni izid 20-2 v korist Novomeščanov, ki imajo tako 3 kroge pred koncem 2 zmagi naskoka pred drugovrščeno Union Olimpijo. Največ točk za Krkaše, 24, je dosegel kapetan Smiljan Pavić. Za konec še vest, da je davčna uprava razrešila zaplet v prvem svežnju informativnih izračunov dohodnine za leto 2012 v zvezi z napačnim upoštevanjem starševskih nadomestil pri več kot 8000 zavezancih. Tako tem ni treba vlagati ugovora, saj jim bo DURS 31. maja poslal nov pravilen izračun. Za nekatere torej ena skrb manj. Nasvidenje.